mu pa predstavila en dnevni make-up. Glede na to, da sem varo za barvi, sem se odločila za neke nežne tone. Pa še taka pomlad prihaja, ne? Vse v roza, ptički se ženijo, malo in vse. Tako da bo nekaj v tem stilu. Kožo sem že pripravila z čistilno peno, tonizirala, kremco za obraz, kremco za okrog oči. Zdaj bom pa uporabila od Farmacy tale primer. In ga nanesla po obrazu. Tale primer je meni super, zato ker mi res zgladi kožo, pore, se veliko manj vidi. Zdaj bom uporabila Maybellinov Master Sculpt. Grem pa od ušes proti notranjem delu obraza. Grem samo čez konturo. Na nežno, da ne bom zgledala preveč posončena še za te zimske čase. Tako, zdaj osnovna podlaga je narejena in gremo na obrvi. Če bom vse skupaj utrdila, bom pa še vzela senčko, ker si z istim čopičem. In počešen čez obrvi. Ker bom šla pa zdaj na oči, bom pa uporabila najprej Eye Base od BU. Dam malenkost kar na prst. Dva prstka skupaj, da nekako porazdelim in namažem po vekah. Raznesem po vse veki, kjer naj bi bila senčka. Tako, sedaj bom pa začela z senčenjem učk. Pomagala si bom s tole gobico, taka trikotna je, ker bom delala tisto linijo, če poznate lepo, ker se nič ne pozna okrog, ko je kot neka črta. In bom začela z paletko Huda Beauty, sicer v odtenku Blood Moon. To je tale, tale. Vzamem gobico, jo namestim med linijo učk in obrvi in začnem nanašati senčko. Nanašam jo vedno iz zunjenega dela proti notranjemu in jo vedno lepo zabrišem. Ko omaknem, črta narejena. Isto ponovim na drugi strani. Nikakor pa ne snim čisto do obrvi. Seveda ne pozabim tudi na spodnji del oči. Več kot ko bom nanesla senčko, bolj bo pigmentirana. Z drugim čopičom bom pa nanesla tole kašmir barvo, tukaj le v kotu, na preostali del veke. Malenkost na spodnji del. In spet vzamem temnejšo barvo in še malo zablendam se skupaj.
planerja predlagam pa kar tile čopiče, ki so za slikat. Sam imam številki 0 in so veliko boljši, kot pa kakšne te firme, pa to za eyelinerje, ker če so namenjeni za risat, eyeliner rišemo, tako da je to perfektno. Vedno ga vzamem in ga na roki malenkost obrišem, zato da ni preveč gela gor in da lahko lepo potegnem črto. Pa v bistvu že zaradi senčk narisano linijo, tako da bo veliko lažje. Deborahovo 24 ure Absolute Volume. Malenkost barve na lička, zelen tak velik čopič. Se malo mi smejo. Vzela tale čopič, odrej teh niksov in nanesem na vrhni del ličnic. Pa na drugi strani. Na dvustnico. Sino na uska. Pod obrvi. In če želim povečati tudi spodjo ustico, lahko nanesem spodaj. In še lip gloss imam od Alverde Cosmetic, čist nek navaden, tak roza lip gloss. In tako, make-up je kot... Za finale pa še seveda frizura. Evo, in to je neke vrste dnevni make-up, nekateri imajo to tudi za večerne. Zame, ker je nežan, pa reče nekaj.